Živjo, danes pa nekaj o ustavi. Ja, to je pa nekaj svetega za državo, moralo bi biti. Ja. Definicija pravi, da je ustava vrhovni pravni akt. Oh, zapleteno. Vrhovni pomeni, da je na najvišjem mestu, ja, čist na vrhu. Pravni akt je pa v bistvu neko dejanje oziroma odločitev, ja, ki v bistvu so sprejeli politiki s tem, da bi za vse veljalo enako. Ok, nekak tak. Ja. V glavnem iz ustave bi morali slediti oziroma morajo izhajati vsi ostali zakoni. Ja. Noben zakon ne sme biti v nasprotju z členi v ustavi. Seveda imamo v državi zakone, zato da bi naj postavili red v družbi, ja, in v bistvu naj bi potem za vse veljala enaka pravila. Ja. Pri vzpostavljanju teh pravil v Sloveniji veljajo načela, ki so zapisana v Ustavi Republike Slovenije. In sicer človekovo dostojanstvo, varovanje človekovih pravic, demokratični politični sistem, ločitev države in verskih skupnosti, zagotavljanje pravic italijanske in madžarske narodne skupnosti, pa še en kup drugih. Tak pravi vaša knjiga. Na prvi strani ustave je seveda narisan grb. Že to kaže na pomembnost. Ustava je bila sprejeta oziroma ratificirana 23. decembra 1991. No, v začetku ustave piše, da je Slovenija pravna in socialna država. Pravna pomeni, da se v bistvu odločitve sprejemajo na osnovi prava, torej zakonodaje, zakonov, ne, in da jih moramo spoštovati vsi in da za vse veljajo enako. Ne. In tudi bi morali enako odgovarjati, če jih kršimo. Ne. Slovenija je socialna država, pa pomeni, da Slovenija skrbi za državljane, še posebej za ranljive skupine prebivalstva. Ja. Omogoča osnovno zdravstveno zavarovanje, torej če si kaj zlomiš, pri zdravniku pa osnovno ti v bistvu krije država oziroma omogoča, ne, tudi če nisi zaposlen. Slovenija omogoča denarno podporo in drugo pomoč, ne, seveda pod določenimi pogoji spet. Ne. Slovenija zagotavlja socialne pravice, kot so pravica do izobraževanja. Ne. Vsak od otrok lahko oziroma mora hoditi v šolo. Ne. Potem imate pravico do zdravja. Slovenija skrbi za brezposelne oziroma bi morala, ne, za invalide in tako dalje. Ne. Vsaka država, ki ima med svojimi načeli zapisano, da je socialna, sprejme ukrepe, kot recimo so subvencioniranje malice ali kosila za šoli, za učence seveda. Ne. Potem otroški dodatek prejmejo starši, ne, nekateri dobijo zniženo plačilo vrtca, ne? Nekateri prejmejo štipendije za šolanje, no, te zadeve vse spadajo pod socialno državo. Drugače pa, tule imate link, ja, na katerem si lahko ogledate ilustrirano ustavo Republike Slovenije, med drugim sta to tudi, evo, Slovenija je pravna in socialna država. Lahko malo prelistate, da boste videli, kaj se piše v ustavi. Drugače pa vzamete svinčnik, pa rešite prvo nalogo na strani 44 in tretjo nalogo na strani 45. In to je za danes to. Želim vam lep dan.